in približujemo se naslednji stojnici Adem Raubar. Pozdravljeni, koga lahko zmotam? Kar pridite k meni. Se ste malo predstavili, iz kje ste, kaj imate? Smo pivnica Adem Raubar z Domžal. Imamo pivo, poleg gostinske ponudbe imamo tudi domače pivo, nefiltrirano. Svetlo pa temno lager pivo in ejla, to imamo zdaj eno leto, imamo še ejla. Prej smo 25 let delali svetloga pa temnega lagerja. Je naravno, nefiltrirano, nepasterizirano pivo. Tukaj se pol s tem predstavljamo, ker pač pivo, pa sonce, pa hrana. Gre skupaj. Tako. Gospod, vas bo malo zmotila, vidim glih pivo in je odlično. Jaz sem nedaj, pivo imam, Raubarjevo pivo. Delaj, ko bom šel domov, grem še tam, ko ga delajo, grem še kaj, ko delajo. Ne? Že spotoma na enega. Spotoma, ja. Tako. Pijete samo svetlo ali ste tudi kakšnega druzga? Samo svetlo. Svetlo, pivo, Raubar, Adem Raubar. Se pravi, tradicija in ne poskušate, ste probali tudi druzga? In če ga več spim, bolj sem trezil. Najlepša hvala. Jaz bom en požerek. Zelo odlična piva, priporočamo.